predstavljamo vam poslovni objekt v Kozjem, kjer boste priložnost prepoznali vsi, ki iščete poslovno halo velikosti približno 700 kvadratnih metrov. Zaradi večjega zemljišča, ki obsega nekaj več kot 7600 kvadratnih metrov, obstaja tudi možnost povečanja objekta, v kolikor bi to potrebovali. Z vami sem Robi Slana iz 24 dnev. Dobrodošli. Ne zamudite izjemne priložnosti za nakup in razvoj vašega posla. Vse ostale podrobnosti dogovorimo na ogledu. Pokličite, se vidimo!